Pozdravljeni v 81. oddaji podcasta BIM Pogovori. Z vami sva Robert in Matevž. Pozdravljen, Robi. Zdravo, Matevž. No, tole snemamo dan po koncu zdaj že 4. CBIM konference. To pot je bila CBIM konferenca na Brdu pri Kranju. Robi, sam začetni vtisi, pa bo šla pa v bistvu malce čez program. Najboljša do sedaj? Ne vem, rekel bi, da je bila nekaj na nivoju prejšnje konference. No. Ja, v bistvu, moram reči, mislim, z nekimi predavanji oziroma pač vsebinami, ki so se mi zdeli res, recimo, dobre, ne? Tako kot recimo lansko leto, ampak mislim, da je bilo kar uredeno. Malo smo sicer pridelali zamude, ampak dobro, to je zdaj že stalnica, pa mi, da se malo okoli tega hecava, pa vidim, da so bili na konferenci eni malo obremenjeni s tem, da ja ne bo zamude, ampak to je skoraj nemogoče rešiti, razen v primeru, tako kot si ti zanj povedal za build konferenco, kjer je bilo pa že skoraj na meji tistega dobrega okusa, ne, da te skoraj dol odnesel z odra. Ja, sam se niso nobenega odnesel, ampak ja, tiste je bilo tako, no. Začne piskati in če ne končaš, ti pač drugi končajo vse. Ja, tako. Mogoče začneva, bi se to pot nekako zorientirala na sklope. Teh sklopov je bilo 4, začeli se sicer pač na vsak način z uvodnimi nagovori, kjer je imel prvi nagovor predsednik CBIM-a, Andrej Tibaut, potem pa še nagovor častnega pokrovitelja, to je Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Tako da mislim, da je tle za izpostaviti predvsem to, da je pač gost z ministrstva dal neka zagotovila, ne, da se ni ustavila podpora samo temu BIM dogajanju na nivoju države, čeprav je pač morda ta zamenjava vlade vmes nekoliko stvar ustavila oziroma upočasnila, ampak stvari se dogajajo, tako kot bo tudi naprej najbrž povedala, in z akcijskim načrtom in tako naprej. Ja, mislim, tu ni kaj veliko dodati, itak noben nikoli ne da nobenih zavez. Je pa občutek pa nekako je, da razmišljajo o tem, no. Zdaj bomo pa videli, kako dobro pa kako kvalitetno razmišljajo o tem. Na prvi sklop, tak tematski, je bil z naslovom Sistemska implementacija BIM pristopa. Tukaj je bilo kar nekaj zanimivih predavanj, 2 tuja gosta za začetek, Aidan Mercer iz Building Smart. Aidan Mercer, sorry. Pa Brigitta Šok. Ta je tudi gostja iz Building Smarta Switzerland, se pravi Švice. Kaj posebejga, Robi, jaz imam sicer nekaj tlek, mogoče že gano, kaj se meni še posebej dobro zdel? Pojma nimam. Te bom rešil iz zagate. Tale Brigitta Šok je govorila o eni tabli na gradbišču, kjer v bistvu tablo, ki imajo v bistvu tiste tabli, se reče Kanban. To je v bistvu ena taka metodologija iz teh agilnih metodologij. In zanimivo je v bistvu predvsem rešitev, kjer so po vsakem dnevu na to Kanban tabelo postavljali te listke z naprej določenimi vsebinami, se pravi, kaj se ti zdan naredil, oziroma kaj je bil plan, kaj se je naredil, kaj še morda je v delu. In potem so to skenirali, se pravi, pim pištolca, ne, poskenirali te črtne kode in se je to avtomatsko prenesel v očitno program za projektno vodenje, kjer so se potem pač vse tele grafi in Gantt charti sproti popravljali in bili vedno aktualni, se pravi vedno ažurni. Mislim, da je bilo to taka res inženirska rešitev. Ja, to je bilo super, ja. Sej v takem predavanju ne more kaj dosti podrobnosti povedati.
Kar je bilo meni zanimivo, je pa to, da je gospa bila arhitektka, pa je zelo, ne vem, tehnično razmišljala. No? Ja, zelo, ja. Ja, meni se je tisto predavanje zelo dopadlo, no? Čeprav je bilo malo tehničnih težav, ampak nič za to. Medtem ko se mi zdi, da je pač gost, odkot je iz Anglije, ne? Aidan Mercer, v bistvu se vidi, da je marketing director. Ne? Se mi zdi, da je bilo pač recimo tako malo marketinško preveč, saj za moj okus, prodajanje Building Smart oziroma tega Open Beam approacha. Ne, vidi se tudi, da še ni dolg na tem položaju, ker je rekel, da je par mesecev nazaj ga zasedel, ker ni bil ravno najbolj domač v stvareh, ki jih je govoril. Vse tako se je meni zdelo. Potem se je pa nadaljeval z bolj slovenskimi vsebinami, kjer je dr. Samo Peter Medved predstavil, kot po njegovih besedah že tretjič to leto, akcijski načrt. Tle, mislim, da bil je gost v BIM pogovorih, mislim, da smo to že dvakrat omenjali tudi, ko je bilo predstavljeno na BIM forumu. Tako da mislim, da tle kaj dost ni za dodati. Kaj praviš? Ne, jaz bi dodal samo to, da je omenil tudi na sami predstavitvi, da upa oziroma da ima neke informacije, da bi ne bil ta akcijski načrt na vladi sprejet še letos. Zdaj ne vem, če to res. To misli, ja. To sezono do 2019. To je ja, zdaj še en mesec. Mesecu pa pol. Ja. To pomeni v bistvu naslednjih 14 dneh, ker mislim, da pol si tele bolj manj končajo s delom. Ne? No, nadaljevala je potem gospa Ksenija Marc, ki jo pozorni poslušalci najnega podcasta tudi že poznajo, bila je na prvi gosti, ki je pa tokrat predstavljala nekaj, kar ni nujno povezano z BIM-om. Mislim, na hitro pogledano ni povezano z BIM-om. Je pa zelo dobrodošlo in to so tehnične specifikacije za prometno infrastrukturo. Predstavljajo iniciative, kaj delajo v smeri tega, da bi te tehnične specifikacije, ki so zaenkrat, mislim, da je iz leta 87. 89, se upravičujem, da bi te specifikacije prenovili, posodobili, da bi ponudili vsem udeležencem v projektih, v katerih je potem tudi daril udeležen, neke specifikacije, na podlagi katerih bi lahko uredili svoje pogodbene razmerja pa kvaliteto. Kar je bilo tukaj meni zanimivo, je to, da so čisto odkrito priznali, da so kupili avstrijske specifikacije in jih ponudili pač, da lahko na podlagi teh specifikacij se razvijajo naprej. Mislim tudi za slovenske. To je bilo meni res, mislim, s tem ni nič narobe, samo običajno bi to skrivali. Ne? To je bilo zanimivo, pa zanimivo je to, da so, mislim, ta delotok oziroma ta pot do sprejetja ene take specifikacije je zelo dobro zastavljena, s tem, da se pripravi, pa potem 30 dni za to, da se pripombe podajo, pa se potem to obravnava, pa se potem spremni, pa sprejme. To je super. Ne? Jaz samo upam, da bo stroka to možnost izkoristila, da bojo res prispevali k pripravi teh tehničnih specifikacij in na koncu koncev, da se jih bodo na koncu tudi sami držali. No, če greva naprej, pol pa moram reči dva presenetljiva predavanja, bom rekel. Ne? Prvo, zelo kratkim naslovom e-graditev. Imel je predstavitev Jurij Mlinar iz Ministrstva za okolje in prostor. Drugi je bil pa o standardih, ISO standardov, Veljko Janič, Bexel Consulting, ki je imel pa to drugo predavanje. Oba sta me presenetila, moram reči na pozitiven način. Prvi, ta e-graditev, sploh nisem vedel, da se kaj dogaja, veš, da sva vedno govorila, ja, kdaj se bo dalo to kaj elektronsko oddajati in kako bomo to naredili. Ne? No, očitno se nekaj dogaja. Jaz moram reči, da me to predavanje najbolj sezulno. Ja, sej v bistvu ni še veliko za pokazati. Bilo je enih par screenshotov pokazanih, ampak je v fazi načrtovanja, vse skupaj ne bi omogočalo enkrat, ne, če to majčken upava, da se bo v to smer zasukal, da bo omogočeno to čist digitalno nekako
pridobivanje gradbenega dovoljenja in podobnih soglasij. Tako da se mi zdi, da je to zelo lep korak temu, da lahko rečemo, da ima tudi BIM neko nadaljevanje. Ne samo zato, da ga uporabljamo v načrtovanju in potem recimo gradnji, ampak v bistvu, da je ta tudi vmesen korak, recimo, kjer pridobivamo ta soglasja, podprta strani oziroma digitalno podprta. Jaz moram priznati, da jaz o tem prej nisem vedel popolnoma nič, kar potem sem v pogovoru z ostalimi tudi zvedel, da nihče od gradbenikov ni vedel, da se kaj v tej smeri dogaja. Kar je mene res presenetilo, je to. Vemo, da je geodetska uprava zelo napredna, vemo tudi zaradi tega, ker uporabljamo njihove storitve, recimo, ne vem, e-prostor, ne vem, GERK, te stvari. Nisem povedal, da so prevzeli inicijativo tudi za storitve javne uprave. A ne? Ja. Zdaj, prostorski informacijski sistem imajo v bistvu. Tako gradijo, poleg e-graditve še en kup drugi, neka e-soglasja, pa ne vem kaj vse. Mislim, ideja je res v redu. Mislim, ideja, to bi že tako mora biti implementirano že po prejšnjem ZGO-ju, pa nikoli ni bilo. Kar je tudi mene še sezul še drugič v tem predavanju, je to, da je gospod povedal rok, dokdaj bojo to naredili. Ne? Ja, in to je zelo kratek, ne? Ja, in to je 1.1.2021. V kar malenkost dvomim, zato ker je v drugem stavku povedal, da so zdaj pripravili arhitekturo in da v letu 2019 začnejo s programiranjem. V redu, no? Lahko držimo pesti. Ja, ampak dobro, to sta vsem 2 leti. Ne? V 2 letih se pa nek resen tim pa tudi nekaj naredi. Ne? To je tudi res. Še posebej, če imaš del te infrastrukture že narejen, ne? Že postavljen, bolj ali manj samo še, mislim, ne samo še, ne, se oba dva veva, kako je s tem programiran, ker pač never ending story, ne? Zmer je neki. Ampak v 2 letih se pa da kaj narediti. Je pa sigurno res, da to nista 2 leti, ampak bolj 1 leto, pa še malo čez, ne, ker pa je treba vse to testirati in dograjevati in popravljati. Tako da, ja, morda imaš res prav, da mislim, časa ni veliko, časa ni na pretek. Ja, imaš pa tudi ti prav, da je infrastruktura že postavljena, oni v bistvu samo dograjujejo en modul. Ne. Ja, tako. No, ampak potem, skratka, to je bilo super, ne, tako kot si rekel. Mislim, da so se oba pogovarjali tudi z drugimi udeleženci konference, pa mislim, da nihče razen morda 2, ne, ni vedel praktično nič o tej e-graditvi in o teh načrtih. Tako da ja, zelo pozitivno. No? Škoda samo to, da se pač ne ve kaj. Ne? Ja. Ker vsem se gradbenikov tiče, ne? Pa mislim, da se stvari v veliki meri delajo tako samo v kletnih prostorih ULFGG, ne? In pa ne vemo, ne? Pa je to dejansko odnajo, kjer samo par stopnic nižji dol. Ja. Očitno mu treba večkrat doljati na kakšno ogled. Ali pa eno AB ploščo spodaj. Ja. Jaz bi še to dodal, da je bilo tudi omenjeno, da bojo poskusili oziroma da bojo delali v tej smeri, da bi prek nekega izmenjevalnega formata informacije za eno tako gradbeno dovoljenje pridobili že iz podatkov, ki že obstajajo. Zdaj naravno se takoj ponudi zraven BIM, ki bi te informacije imel, ampak jaz sem takoj potem tudi, ko sem govoril z ljudmi, sem takoj rekel, ja, ampak tudi v BIM jih mora nekdo vnesti, pa če imaš to, ne vem, kup parcialnih modelov, iz katerega bo zdaj to ven pobral, ne. Ja, ne vem, meni se vseeno zdi, da nekatere informacije seveda bi lahko pobrali, ampak bi bilo treba to zelo, zelo jasno in nedvoumno zastaviti. Je pa potem prav to vprašanje se potem navezuje tudi na naslednjega predavatelja, ki pa nekaj o tem tudi govoril, kako bi lahko to potekalo. No, ampak če nadaljujeva, potem je pa še predavanje Veljka Janiča o
standardih, ki se sprejemajo v Sloveniji. Tam je pa presenetil v bistvu iz večjih razlogov, predvsem to, da pač Veljko ni imel spet tisto njegovo klasično predavanje na tak njegov način, ampak tako zelo lepo strukturirano in res govora o ISO standardu. Tudi meni je bilo to zelo všeč, moram reči, da sem res z zanimanjem poslušal to predavanje, ker smo izvedeli, kaj delajo na SIS-u, da bi standardizirali vse to, kar počnemo, oziroma kar gradbeniki počnejo. Med drugim je tudi govoril o enem, v bistvu dve stvari sem si zapomnil. En je bil en izmenjevalni format, ki zdaj ne vem, kje je številka, kakorkoli. En gradbeniški izmenjevalni format, ki ne bi bil IFC, ampak več. No, to drugo, kar mi je bilo pa zanimivo, je pa ta FIDIC FK BIM booklet, ki ga je omenil, kar moram še raziskati. No, in tam noter sem si pa zapomnil ta njegov, kakor je on temu rekel, handshake approach, da bi se informacije prenašale med disciplinami in da ne bi bilo več tega podvajanja. Njegov primer je bil primer popisa del. Ampak zakaj sem si pa to zapomnil? Zato, ker on je temu rekel handshake approach. Žiga Turk je pa temu še, ko sem še jaz na predavanje hodil, govoril, da je to, ne vem, za koga bi slovensko rekel, on je temu rekel glue process. Se pravi, ena storitev, druga storitev, vmes nekaj manjka in potem je treba razviti ta glue process, da to dvoje povežeš med sabo. In to je točno to. Ne? In kaj smo mi takrat rekli, da se prav spomnim na predavanjih, da je bilo to, no, ta glue process, to je pa to, s čimer se gradbena informatika ukvarja. Tako da pa smo spet naredili cel krog nazaj. Ja, ampak ja, res je, ampak Veljko je imel še enih par dobrih takšnih umestnih, a si kakšnega zapomnil, v bistvu takega, jaz sem se zraven zmerno smajal, ne? A si se slučajno zapomnil, kaj pomeni bim bam bum? Ja, vem, ja. To jaz nisem vedel, si to že prej vedel. Ja, to sem vedel, to je en tak zelo lep graf, če ga pogooglaš, pa napiše samo bim, bam, potem pa boom, ne? Ja? In je ta graf, ki potem začne eksponentno naraščati gor in to je takrat v fazi operacije. No, za tiste, ki ne veste, ne, to govori o tem, da pač faza načrtovanja stane 1 enoto, faza gradnje stane 10 enot, faza vzdrževanja pa 90. Jaz sem si zapomnil, da je to 100, ampak lahko, da sem si narobe, ampak... Ne, dobro, veliko več. Ja. Jaz tudi nisem prepričan o to, no, kakve so te številke. Še kakaj? Si še kaj zapomnil? Ja, tam je nekaj omenil širšo uporabo lean principa, da načeloma je bilo govora tudi v tisti, če bomo, ne vem, namenili za načrtovanje 2% več sredstev, lahko potencialno pričakujemo 20% znižanje celotnih stroškov. No, jaz bi takoj spet rekel, kako boš to meril. Ampak skratka, vse te številke, ne, tudi tista 1, 10, 100, ki so jo prejele, je spet najbolj zelo ocena, ampak čeprav tista je morda bolj merljiva, če vzamemo, ne vem, veliko število teh projektov, potem bi že lahko, ne vem, nekako ekstrapolira za te številke v nekaj takšnega bolj konkretnega. Ne? Tako da jaz upam tudi na tem, ne? 2%, 20%, to se lepo sliši, no? Če ne drugega se lepo napiše. Ja, ker če bi bilo 1%, 20%, to ne bi bilo tako. Ne, to je brez veze. Ampak še ena druga je v bistvu, samo malo, ne vem, če sem si do konca zapisal, 30% manj časa za izgradnjo, 15% manj stroškov za gradnjo. To je tudi nekaj omenil v tem istem kontekstu kot teh 2% pa 20%. Tako da, skratka, najbolj se spet operira z nekimi številkami, zato da se skupaj lažje prodaja. Ampak če so že ravno v formi, da ima še kakšen procent. Jaz rečem, da v naslednje leto 5% več udeležencev. Ampak moraš reči, 5%, ne vem, dajmo, 1% več za več sredstev za pripravo konference, 10% več udeležencev.
Jaz imam boljšo, da kljub 10% več udeležencev bomo porabili za 5% manj goriva, da bomo tja prišli. V redu, dost. Drugače bo rekel, da se spet sam, da nismo resna. Ja, no, sej to me prosim spomnim, če bom pozabil na konec, bi rad povedal nekaj o resnosti, kaj? Zelo veliko sem slišal včeraj v tem podcastu, pa tako pa bi rad nekaj razjasnil. Super. No, deva nadaljevati, ampak veš kaj, Robi, pa mislim, da zadnji smo napovedali, koliko sva rekla, da bo zamude do kosila? Jaz sem rekel 45 minut ali nekaj tazga. Zdaj se ne spomnim. Mislim, da si ti ne malo več rekel, da bo 1 ura, nekaj v tem smislu. No? Ja, ni noben imel prav. Nismo dobro to midva napovedali. Ampak je Matevž je bil bliže. Ne vem, v bistvu, ampak bilo je kar, so se, moram reči, do neke mere kar držali, ampak pustimo zdaj to, ni to kvarjen. Bil je pa drugi sklop, z naslovom BIM rešitve za učinkovito načrtovanje, ki se je začel z eno tako okroglo mizo na temo oddaje projektne dokumentacije v modelni obliki. Kar velik panel. Robi, si že kaj posebnega zapomnil? Jaz ne vem točno, zakaj je bil ta panel. Panel bi naj trajal 15 minut, mogoče trajal 20 minut, ampak to ni dovolj časa, da bi se en panel lahko razživel, pa da bi mogoče še občinstvo sodelovali. Tako da jaz nisem tukaj čisto razumel. Jaz bom povedal to, kar sem tudi včeraj povedal, ko so me sprašvali, in to je, da meni se je zdelo, da so na ta panel dali ljudi, ki mogoče niso mogli zagotoviti mesta v programu, pa so se en želeli, da bi se jih slišali, ker imajo pač kaj povedati. Tako se mi je zdelo. Je pa ja, bile so neka mnenja, neke zaveze, jaz sem si zapomnil vprašanje, ali menijo, da bojo leta 2021 sposobni oddati projekt samo v digitalni obliki, ali je bilo nekaj takega? Ja, nekaj na to temo se je pogovarjali. Nekaj na to temo, no, in so večinoma rekli, da ja. Ja, sej kaj drugega češ pa reči, ne? Ja, sej to je to, ne, ker je pač kaj druga lahko reči. Posebej, ko je prvi odgovoril pritrdilno, potem druga dva, ki ste bila vprašana, najbrž ne morata reči, ne, to pa ne bo res, ne. No, to potem je bilo pa, mislim, da še vprašanje, če so danes sposobni. Ja. No, to pa niso bili vsi, ne. Kar se mi zdi zelo pošteno, da se razumemo, ne. To je zelo pošteno in zelo pogumno, da kdo upa na glas povedati, ker večinoma smo gradbeniki vse mogočni in se vse dane. Ampak ja, pač ene stvari še niso tam, da bi lahko bile. No. To sem si zapomnil, kaj drugo, pa jaz tu ne bi izgubil besed. Ran, če imaš ti še kaj za dodati. Morda samo tista, morda malo taka malo provokativno vprašanje v smislu uporabe BIM-a za drugi tir. Vredo, ja. V bistvu tam si lahko dobil nekako tako zelo mešane občutke, kaj bi to pomenilo, oziroma ne, pod kakšnimi pogoji, kjer mislim, da je gost iz podjetja Axis, Ivan Rus, nekako predvsem zagovarjal to tezo, da te linijski objekti dejansko niso primerni za BIM. Medtem ko drugi so se jasno bolj nagibali temu, ja, pa BIM vsekakor, ali pa vsaj pod nekimi pogoji, čeprav so na koncu je bilo tako slišati, ja, to ne bi smel biti nek vzorčni primer, se pravi, drugi tir je že tako obremenjen z celo plejado nekih stvari zgodovinskih. In zakaj bi zdaj še BIM v to vpletali in potencialno BIM pristop izpostavljali morda neki negativni negativnemu poročanju. No, ne vem, če si dobil informacijo, jaz tudi namreč nisem vedel, ampak ta razpis je bil objavljen v sredo in v tem razpisu notri je BIM predpisan, zato je bila ta debata. To pa nisem vedel. Ja, no, in zato je bila ta debata
ker je dejansko predpisan, pa si trenutno nihče ne predstavlja, kako bo to naredil. To je bilo to. Ne? In zato je bila potem debata, da ta projekt res ne rabi še BIM-a zraven, zato ker če bo karkoli narobe, bo rekel, da je BIM za nič. Ja. V tej luči je bila debata, ampak ne vem, se pravim, jaz ne vem, kot vedno se bodo prilagodili, tudi pred karavankami je bilo en kup pomislekov, ampak na koncu vsi naredili, kar je bilo treba, kar je bilo pričakovano. Zdaj ne vem, kakšna je kvaliteta, to bo čas pokazal, ampak ok. Ali pa ne vem tudi, če bo izbrani izvajalec, če bo sploh karkoli od tega BIM-a uporabil, ne? Ampak je pa nek začetek. No, zdaj tu za drugi tir bomo pa videli. Jaz se ne čutim kompetentnega ocenjevati to. So pa tisti, ki jih imam za kompetentne, veliko pomislekov izrazili. Dobro si to politično zapeljal, res. Ampak da ne bo predolga in da ne bo ta pogovor o tej okrogli mizi bil daljši kot sama okrogla miza, gremo naprej. Potem je pa sledi sklop, v bistvu pač nekaj 4 predavanja, takih zelo specifičnih morda, kjer se začel z blockchainom, nadaljeval z uporabniško izkušnjo arhitektov z Jubom in tako naprej. Robi, a imaš kakšna posebna poudarke izmed teh 4 preostalih v tem sklopu? Razen tega tvojega moraš povedati, da si bil pač udeležen tudi pri tem blockchainu. Pri tem blockchainu sem bil nekako deležen, potem me je dosti ljudi ustavilo pa sprašali, kaj si jaz mislim, ali blockchain da ali ne. Pa sem rekel, ne mi povedo, zakaj bi ga rabili in pa sem pač ugotovil, da ne vejo, pa sem ga pač ne. Zdaj, kar se tiče tega BIM-a in Juba, jaz moram reči, da so zelo napredni. To je vse, kar lahko rečem, tudi zelo aktivni, vem že odprej. Potem so bile neke te naletne ograje, varnostna pregrada, naletne ograje. Tudi super, pač so zelo naprej, je pa to neko mednarodno podjetje, tako da me niti ne čudi, če hoče nastopati na mednarodnih trgih. Tako je sam predavatelj povedal, da v bistvu ta iniciativa v njihovem podjetju prihaja iz Velike Britanije. Logično, ne? Potem je bil pa še zadnje predavanje, bil pa v nekih digitalnih dvojčkih enega podjetja, ki ga jaz tudi osebno prej nisem poznal, pa je očitno zelo veliko, pa dela v drugih branžah. Mu še malenkost manjka, da bi bil res digitalni dvojček, vsaj pa tem, kar je bilo prikazano, ampak verjamem pa, da če se ena taka firma z 100 razvijalci loti nečesa takega, bo prej prišla, kot če se midva, no. Bo prej prišla do rezultata, ne. Po kosilu smo imeli pa tretji sklop primere uporabe BIM pristopa. Robi, tle te bom prosil, da boš ti kaj povedal, zaradi tega, ker sem nadaljeval s pogovori zunaj predavalnice oziroma pač prostora. Ja, jaz moram reči, da prvega sem tudi zamudil, potem sem se udeležil vseh ostalih, no. Tako da ne vem, kaj so predavatelji povedali o BIM sodelovanju na primeru zahtevnega infrastrukturnega projekta. Mislim, kakor so mi povedali, da sem o tem slišal že na kongresu prometnikov v Portorožu, tako da kaj novega najverjetneje ni. Potem je bilo še nekaj, kako uporabljajo te informacijske okolja pri podzemnih gradnjah. To je tudi se zelo nanaša vse na projekte, ki jih običajno predstavlja lineal, tako da ne bi tu kaj veliko razlagal. Kar je bilo zanimivo, je bilo predavanje stanovanjskega sklada. To je imel Marko Žibert v bistvu tele, ne? Ta iz Zeleja. Ja, tisto prejšnje, ja. Iz Zeleja, pa ja. Ja. Okay. No, potem je bil stanovanjski sklad, spet en gost, ki je že bil na podcastu, Borut Hafner je govoril o tem, kako se stanovanjski sklad tega loteva. Je pa na tem predavanju tem sodeloval tudi projektant proti Maržišnik Perc, oziroma njihovem imenu Denis Simčič, in so prikazovali, kako gradijo, kaj delajo. Kar sem jaz tu zapomnil, je to, no, da je rekel, da za njih je IDP že enako PZI. Zato, ker morajo že v fazi idejnega projekta neke detajle rešiti
in so že tako daleč, da pa zapazijo, v bistvu ga samo malo naprej še razvijajo in je to. Ne pa tako včasih, ko idejni projekt je bil res samo idejni projekt, potem se je tako vse delalo na novo in se spreminjali in vse. To mi je bilo zanimivo. No. Ja, ampak se to prinese uporaba tega modeliranja, ne? Ja. K sreči, ne? Ja, k sreči, ne? Ampak je pa spet tako, da moraš model dobro narediti, da to lahko narediš. Ne? Ker tudi to je vedno tako, ne? Čeprav imate vi, ne vem, uporabljate urodja, ki vam omogočajo neki BIM, ne? Če bo noter prišel slabi podatki, bodo slabi šli ven. To se ni nič spremenilo. Tako. No, potem je pa eno predavanje, o katerem ne vem niti, če bi omenil. No, to je bilo tudi en gost že odprej, gospod Primož Štarle, ki je pač prikazoval projektiranje električnih instalacij v BIM-u. Jaz bom sam to rekel, ne, da če je namenjenih 20 minut, bi bilo zelo fino, da bi se 20 minut porabil, pa tudi če se 25, še ok, ne pa 40. No. To je ena stvar. Druga stvar pa ta, ne, da na takem dogodku reči, da si za projektiranje tega, kar je prikazoval, porabil 10 ur s pripravo PowerPointa vred, to potem lahko pusti zelo napačen vtis investitorjem, da je vedno tako. Pa tudi, če bi bilo res, da to lahko v 10 urah sprojektiraš, pa še predstavitev pripraviš, pa še na kosilo greš vmes, bi potem zelo težko pri investitorju upravičil kakršnokoli ceno, ki bi bila več kot cena dela za en dan. Ne, ker vsi pozabijo, da to je leta in leta in leta znanja zadnji, pa leta in leta, ne vem, poskusov, pa tako naprej. No. Uporabe zelo dragega softvera. Tudi to. Kjer ponavadi pozabljamo na to, da tako kot je en kolega rekel, da je imel v enem trenutku za 40-50 tisoč evrov nameščenega softvera na računalniku. Ne. Vse to je treba dejansko ukalkulirati v ceno. Ja, no ne vem, to predavanje, ko sem malo okrog sebe pogledal, je veliko ljudi ima zagrenil ta zadnji sklop. No. Ja. Res je, v bistvu preveč se mi zdi, no, jaz sem tam od odzadaj bolj zadevo spremljal in je se čist preveč v neke podrobnosti spustil, kjer je bilo najprej predstavitev, potem pa še dejansko praktični prikaz tega. Tako da je bilo morda preveč. No. Ja, morda preveč, pa škoda tudi za ta preokus, ker smo vsako leto pričakovali, da bi bil kak primer iz, ne vem, od elektroinženirjev ali pa od strojnih inženirjev in potem končno dočakaš, pa ti pusti tak grenek preokus. No. Žal. Ja. Ja. No, potem je bilo pa še eno predavanje enega gosta iz Bosne, ker se bom pa upravičil, ker si čisto nisem zapomnil od tega, mogoče še pod vtisom prejšnjega, ampak... Ja, mislim, da smo vsi takrat čakali, da bo konc. Ker smo pričakovali, da bo odmor, potem pa še odmora ni bilo, ker ga je... Ja. Ker so vse združili. So združili kar z zadnjim sklopom, kjer se je govorilo o programskih BIM orodjih. Nič novega, no, ne vem, jaz predstavitev podjetja CGS Labs sem bolj tako z enim ušesom poslušal, tako da ne bi nič rekel. No. Potem je bila Lucija Franko, ki je bila tudi gostja na najnem podcastu že prej. Ne vem, mislim, ona predstavljala BIM+, jaz sem to že večkrat videl, tako da mogoče mi tudi zato ni bilo toliko zanimiv. Malo mi je bilo žal, ker so gosti res potem odhajali. Ne. No in potem čisto na koncu je pa zaključila ta sklop še predstavnica podjetja Bexel. To sem pa tudi že videl, ne dvakrat, ampak mislim, da je bilo čisto isto predavanje, bilo na CGS Labs Connect. Tako da tu sem pa začel v bistvu čakati, da bo konc. No. Ja, v bistvu je škoda, no, da ali mislim, razumem, zakaj so ta predavanja, ker so bolj sponzorske narave, se mi zdi vsaj, no. Ampak morda niso v pravem kontekstu in je tudi čist preveč časa namenjena, se mi zdi temu. Ampak dobro, to je stvar organizacije konference, kjer bi morda res rekel, pa to sem že včeraj povedal,
oziroma pač na konferenci, ko smo se pogovarjali, da bi pričakoval, da je res kakšno takšno okroglo mizo, res kaj bila omenjena, oziroma pač to, ko sva tudi govorila, da je res enourno, kjer se da vključiti iz občinstva, in to je tisto, kar sem včeraj spet najbolj pogrešal. Se pravi, nikjer nobenih vprašanj, pač so pa zgolj ta neka predavanja. Škoda, da tega ni. Razumem tudi odločitev, zakaj je to na ta način, ampak vseeno bi pričakoval, da bi bilo 2-3 vprašanja možno speljati in bi od tega morda tudi poslušalci oziroma udeleženci konference več odnesli, kot pa sam zgolj skozi predavanje, kjer pač zelo težko loviš tega predavatelja potem med odmori in ga med tem, ko se je kosilo ali pa pije kava in je skratka gneča, pač matraš za določene podrobnosti, ki bi jih morda radi slišali tudi vsi ostali. Ja. No, pa mene tudi moti, recimo, če je že poseben sklop za programska BIM orodja, za katerega smo pač vsi vedeli, da je bolj kot ne sponzorske narave. Ne vem, kako je bilo to razdeljeno, ker recimo, če smo čisto odkriti, bi predavanje, predstavitev, ki ste ga imela predstavnika Juba ali pa tisti predstavnik Delta bloka, bi tudi sem sodel notrno. Res je. Pa verjetno od špice tudi. In ne vem, zakaj ne vem, mogoče je bilo programske narave ali pa kaj, ampak pač nisem tega koncepta programa, jaz nisem čisto dojel. Je pa tudi tako je bilo, da je v bistvu po sklopih, prvi sklopi so bili boljši, šlo je od boljših proti slabšim. Res je. Zato v bistvu mi ni žal, da tisti prvi sklop sem bil res v celoti tam, medtem ko pol naprej sem pa si vzel mačken tako, da sem se raje z določenimi gosti tudi zunaj pogovarjali. Ja, in tudi zaradi tega, ker so v bistvu zaradi zamude so bili vsi odmori malo skrajšani. In v bistvu ti odmori so sestavni del konference, ker zaradi tega večina ljudi pride. In zato so potem tudi odhajali, ker teh odmorov ni bilo. In jaz sem potem ostal tudi po zaključku konference, lahko povem, da je bilo zelo malo ljudi. Od teh, mislim, da je bilo prijavljenih čez 100 ljudi, ampak na koncu nas je ostalo 30 mogoče. Ja, škoda je, v bistvu, kjer bi dejansko, saj če tako gledam, ampak to so mislim, da že ugotovila že prej, ko so napovedovali, koliko zamude bo, da je program je bil zelo natrpan. Se pravi, ja, te predstavitve so se sledile eno za drugo, tako da, če nisi bil pozoren, pa si dvakrat pomežiknil vmes, si videl, da se ti je predavatelj zamenil. Ampak ampak to je morda v enem drugem kontekstu za govoriti. Zdaj, da bi to raztegnil na 2 dni, se mi zdi, da ni toliko nekih vsebin, da bi to bilo treba narediti. Ampak lahko pa bi jasno omejili neke take predavanja, ki so tam zaradi pač te sponzorske narave. Pa bi to drugače kompenzirali. Ampak pustimo zdaj to. Robi, rekel se, da te spomnim, da moraš povedati, kaj se je vse govorilo. Ko vedno govorimo o tem, da ni nobenih odzivov na podcast, pa to zdaj očitno... Ja, se jih ni, Jaz to ne štejem, če te tam en za rokav pocukati, pa reče, v bistvu veš kva, ti narobe si povedal v oddaji 52 minuta 44, takrat si rekel tole pa tole, No, to je, najprej bom rekel tako, Od takrat, ko sem prišel na konferenco, pa skozi do konca je v bistvu veliko ljudi, ki je bilo udeleženih v organizaciji, najprej, ko me je videl, je rekel, ja, se upamo, da ne bo zamude, V redu. Jaz ne vem, če kdo imel travme zaradi tega, jaz se opravičujem, samo mene res to moti, recimo predvsem me moti na konferencah, če planiraš, da boš prišel nekam z zamudo, pa upaš, da boš koga ujel, potem pa vidiš, da vse skupaj zamakne za 1 uro. Sicer zdaj ni bilo tako, ampak jaz to svojo zamero do zamud nosim sabo že več let. To bi rekel na to temo. Potem
vsi tisti, ki ste me cukali za rokav, pa me opozorili, da sem kaj narobe rekel, pa to, ali pa da se ne strinjate z mojim mnenjem. Jaz cenim vsako mnenje, ki mi je bilo včeraj podano, z vsemi smo se pogovorili, smo kdaj tudi ugotovili ali pa razjasnili, kak sem mislil ali pa kaj takega, ne. Ampak bi pa še enkrat rekel, da jaz stojim za vsem, kar sem rekel. Če bi pa pazil na to, kar govorim, pa kaj je politično korektno, potem pa boš, da ne snimam več podcasta. No. To bom rekel, ker je bilo tudi par takih stvari, ki samo niso bile mogoče politično korektne, pa smo gotovili vsi, da je res. Ne bom zdaj izpostavljal, kaj je bilo, ker ni važno, pač to sem želel povedati. Me je pa tudi Iztok Zabreznik pocukal za rokav in me je opozoril na to, da sem v poročanju iz Portoroža, ki sem omenil njegovo predavanje, sem nekaj povedal, kar mogoče ni bilo čisto jasno. Vse so ugotovili, da je čisto bilo v redu, sam mogoče res ni bilo jasno, nisem pa šel za nazaj poslušati, koliko je bilo rečeno. In me je opozoril, da sem rekel, da na enem slajdu je imel napisano CDE, na drugem pa potem projektni portal, ne, in da sem to tako povedal žaljivo ali nekaj takega. Niti ne spomnim, nisem isto, vse je v redu, nisem narobe vzel, ampak sem pa tudi včeraj sem obljubil, da bom povedal, kako sem jaz to mislil. In jaz vem, da so pri njih zelo napredni in to ni bilo mišljeno slabšalno, ampak bilo je mišljeno v tem smislu, da se zgodovina ponavlja. Prej smo temu rekli projektni portal, zdaj temu rečemo CDE, čeprav je ta projektni portal ali pa CDE nadgradnja projektnega portala, ampak vseeno pa gre v bistvu za isto stvar. Ampak, sorry, jaz tega, mislim, spet odpiram kakšne stvari, ampak CDE jaz ne razumem več kot projektni portal. V bistvu razumem to obratno. Projektni portal se mi zdi, da je pač to ni eno in isto. In ne moreš reči, da je eno več kot drugo, ker se mi zdi, da obravnava drugačne stvari, ali pa ne poznam dovolj. Ne vem. Ne, to jaz mislim, da nimaš prav, zato ker zdaj bi spet moral definirati, kaj je projektni portal. Ampak kot gradbeniki razumejo CDE, je to projektni portal na steroidih. Saj mislim tako, da me ne bo spet popravil. In to, kar sem potem videl, kako ima to isto koren pa njegovi kolegi, to je res veliko več kot tisti projektni portali, ki so bili včasih. Ampak še vedno je pa to, zaenkrat vsaj je to projektni portal, obljublja pa isto, da se oglasi, ko bo lahko povedal še kaj več, pa bomo takrat videli, kako si pa oni predstavljajo tak res uporaben CDE iz prakse. Sej to je, veš kako, a rečeš nečemu projektni portal ali CDE, pač zdaj lahko se vrnemo nazaj in začnemo govoriti o kaj sploh to je, ampak ne bi zdaj to. Bo mogoče res isto prišel, pa bo pač povedal, kako so se oni tega lotili, pa zdaj temu rečeš na koncu projektni portal ali CDE. Meni je bistveno, da je določena funkcionalnost, ki se potrebuje v tak sistem vključena, pa na koncu temu reči portal ali ne vem, CDE ali karkoli že. Ja, vsekakor. Pač, če upravljati nalogo, za katero si uvedel, potem lahko temu rečeš tudi spletna stran, pa se ne sekiraš. Ne? Seveda, pa še cloud zraven omenjaš, pa si zmagal. Ampak skaj. Ampak eno stvar pa mislim, da so vseeno pozabile. Andrej Tibaut, ko je pač imel nagovor, je omenil tudi, da je ta BIM Dictionary zdaj točno slovenski del, slovenski prevodi z nekimi, če sem se prav zapomnil, 80 izrazi trenutno. Zdaj dejansko del BIM Dictionary, ne samo, da je v tistem prehodnem nekem koraku, ampak je del tega sklopa teh prevodov. Če sem morda veš, koliko na koncu je bilo teh terminov vključenih, mislim, da je okoli 700. Nisem si zapomnil, žal ne vem. Mislim, da je tako, da je trenutno jih 80 takšnih, ki so recenzirani in so tam, in je tudi Andrej pozval, da se jih
dejansko začne uporabljati, če so jasno kakšne pripombe, verjamem, da je pač ustaljena pot, kako se te pripombe poda, in predvsem je najbrž tudi pozval k temu, da se tudi drugi vključijo in da pač to slovensko terminologijo z področja BIM-a pač pripeljamo na nek višji nivo. Robi, imamo še kaj za dodati, razen to, da je bilo hrana odlična? Ja, nimam kaj dodati. Sezona dogodkov se še ne zaključuje, ampak upam pa, da bo kmalu konec, ker sem že malo utrujen. Ja, skratka, mislim, tole bo izdano, kaj je to dan, 27. To, kar danes snemava, 28. greva pa v München. Tako da potem sledi še pač poročila z Münchna, se pravi z BIM World 2018, potem se pa, mislim, da res počasi končujejo te BIM jesenski dogodki. Bi pa vseeno, v prejšnji oddaji sem morda po moji napaki malo pozabil pozvati poslušalce, da se absolutno lahko glasijo po mailih, ne sam čakajo na kakšne dogodke in se tam, ne bom rekel pritožujejo, ampak komentirajo stvari. Te komentarje absolutno lahko podajo mnogo prej, pošljajo mail, komentirajo na Facebooku, cel kup možnih kanalov je. Se pravi, če ponovijo maile, Robi, kam lahko te pošljajo kakšna sporočila? robert@klinc.net. Nimam nič proti, tudi če me podsukate za rokav, ampak veliko hitreje bomo pa rešili, če te mail poslali. Ne, sam rešil, ampak mislim, da na ta način lahko poslušalci tudi sooblikujejo vsebino BIM pogovorov in ta vsebina ni prepuščena samo najni inspiraciji, pa trenutnemu delu in trenutnim dogajanjem, ampak lahko pač na ta način izrazijo tudi svoje mnenja in če imate kaj zapovedati, ste vedno dobrodošli v BIM pogovore. Tako da sicer lahko BIM pogovore najdete in na Facebooku in na YouTubeu. Twitter bom nehal omenjati, zaradi tega, ker tja pa že res nisem dolg časa nič napisal, oziroma nisva. Ne vem, koliko ljudi sploh še to uporablja, vsaj v Sloveniji, ne? Robi, imaš ti kakšno idejo? Veliko, ampak Veliko. jasno. Ampak iz tega, mislim, kontekstu gradbenikov bom rekel, ne nasplošno, ne bi se zdaj šli krega to, ne vem, kakšni debatirali po Twitterju, ampak vsekakor Facebook, na YouTubeu, vedno, ko je objavljen, spodaj lahko komentirate, lahko napišete, drugače pa tudi na info@bimpogovori.si, lahko pošljete mail, bova z veseljem to prebrali in odgovorila in jasno tudi primerno upoštevala v nadaljnih BIM pogovorih. Slišimo se spet čez en teden. Robi, adijo. Adijo.